towards it on all fours, he nudged it. She startled, turned to him, and when she recognized his face in the dusk, she curled up into a ball and placed her head in his lap. She felt safe in his arms. What could she be afraid of? Wild beasts covering before the smell of man? Death? Did she even know that it awaits her? Idiot, pač kot definicija, hoče minglat, ne šteka mafije, ne razume klanov vaši naši, in idiot je vesel, če vidi druge uspevati in delati in rast. Evo. Velika noč idiota. Velika noč idiota. Ja, to je v bistvu naša manifestacija, ki... Tokrat obizdaj druge številke, literarne revije Idiot, oziroma literarnega časopisa Idiot. Združuje pa glasbo in literaturo, zdaj tudi že vizualno umetnost na projekcijah za nami. Ja, in to je velik dogodek, saj v tej reviji je pač mnogo novih obetavnih avtorjev, kot tudi mi, seveda, se pač nekaj ljudi prihaja, ampak... Ja. Vem, jaz sem cel edgy, kot sem zdaj začelo in pač... Jedro idiota. Jedro idiota, sem jaz, ki bo to Spandur. Jasmin B. Frelih, Katja Perat. Glasbenikov Žiga Četrtič na kozmolongatorju in klavirju. Miha Sagati na basu. Vic Molič na bobnih. Projekcije pa dela Gregor Prah. Kje se pa da dobiti izvod? Izvod prvo prodajamo jih tukaj, na tem dogodku danes. Kmalo bomo se pa dogovorili s knjigarnami, da jih distribuirajo dalje za nas. Kaj pa že načrtujete naslednjo številko? Seveda, zmeraj. Smo mladi pa naslednje. Nekje na pol leta izhaja. Mislim zavizati materi, ker mi je žena vse zgodaj zagotovila svobodo. Nisem zavezan bratoma, ker je svobodo zagotovila tudi njima. Nisem zavezan prednikom, nisem zavezan potomcem, za katere dvomim, da jih bom imel, za katere nihče zares ne ve, ali bo še mogel imeti. Ves svet se začenja spraševati, ali bo še vredno imeti. Nisem zavezan nasilju, ker mi je tuje. Bolečini, ker sem mlad in ne traja. Ljubezni, ker sem mlad in ne traja. Ti lahko rečeš samo I told you so. Dal alternative 1901. Shekal vesolje, izmahnu naravi najgloblje skrivnosti, proti verjetnosti, da življenje in smrt in proti morju sovražnikov. In ti bi si napisal, enako uglobacile iz kože, iz sebe se dajal in se dal vas. Ti medij, ki pretaplja zlato med bogatimi in revnimi, ki poje za vse, ki vizije prevajaš, ki hiše gradiš, ki polja oraš, ki vodo v košavo napelješ, ti ki stojiš v mes, ti ki si med. Child in time. Child in time. Vstani sobi, v neko knjigo na pol zatopljenega, v filter degradiranega, komaj zares človeka.